Matjaž, zdaj prosim, posodi mi ključ od tvojega avta, prosim. Zakaj pa zdaj to, če ga še nikoli nisi vozila? Co imaš svojega? Če pa se z Marico pa z Milko dobimo, teba mi je okrat me pitala, če imam avto iz prejšnjega tisočletja, se veš, ki ima ona pa novega. Kaj se te mate v cajti korone sploh zadobivate? Vsaka posebej si gre na pumpo po kafe, te pa se na parkirišči dobimo, pa se menimo ven z avtov, te pa zledi tako, da bi bila na pravi kave. Prosim, lepo pazi na jega. Veš, ki bon, kaj pa te to drugi avto zapelate? Kaj je te to za nekšne številke, pa ne je te vela na predstave, če sem jaz navajna za mna automatika? Čakaj, ne zaprobam gaz dati. Dobar dan, kaj pa narobe? Jaz se vem, kaj je narobe, avto mi tuli, vuli, vse mi nekaj vun se kadi, jaz se vem, kaj je narobe, pa vem, ki imate vi servis, pomagajte mi, prosim, lepo nujno je. Kaj pa, bote malo haubo odprli, pa da prvo vizualno pogledala, če ima kaj gotovili, če ne, pa bomo probali pol z diagnostiko, ne? Oj, oj, gospod, kaj ste pa vi delali s tem avtom? Ja, nic ne delala, normalno sem se pala, na glas sem tišala, ne, mi nič drugače delalo, kome sem do 100 km na vrhu prišla? Gospa, pa kaj ste ga v drugo tudi menjali ali ste se samo v prvi vozili? Kak mislite, v drugo? Teba ne avtomatik? Gospa, ne, ta avto je manuelni menjalnik, tako da tega treba prestavljati. Evo, kaj sem zdaj naredila? Pa še lučka za nafto mi sveti, si še mogla po trahterček iti, če si ne mogla na drugače naleti notri. To je ja bencinar. Joj, zamijala sen. Kaj sem te zdaj naredila? Da vse vredi, vi mi sam popravte, pa naj košta keko če. Evo, gospa, avto smo vam zlihtali, avto je popravljen, tako da mislim, da mož ne bo nič zmenil. Ne, je vse normalno? Vse je normalno, vedete, tu pa, če bodo še dva ostali na cesti, samo pokličite. Super, bon, sigurno, pa vse nogolje bom povedala, da je avtoservis Marko Šerbinek najboljši, pa naj k vam pridejo, vrede? Hvala lepa. Super. Tak, zdaj pa mi je porihta avto. Ne da Matjaž nič upaza. Dobro večer. Končno si prišla domuja, ki si hodila, večer je! No, poslušaj me zdaj, v avti imam večerjo za tebe iz Kitajske, to ko imaš ti najrajše. Pa odločila sem se, ki nema imela več samo vročih sred, ampak do četrtki, pa petki, pa sobote, pa vroče nedele, vrede. Pa zdaj gremo gor, pa te najprej zmasiran. O, to pa se dobro. Čakaj, mamu, zakaj si ti tak prijazna? Kaj si naredila z avtom? Poslušaj me zdaj. Ti si mi sloh ni povedal, ki je tvoj avto ne avtomatik. Jaz sem se celi cet vozila v prvi. 100 km na vrhu sem imela, pa sem se v prvi vozila. Te pa sem že šla tankat, ki bi te razveselila, ki bi ti pun tank pustila. Te pa sem ne si mi povedal, ki je ne dizel, pa sem nafto notri vlela. Te pa je enostavno zružil avto v kup. Tako imam zdaj hin motor, ali kaj? Nič ne skrbi, jaz sem šla na avtoservis Marko Šerbinek SP. Vse mi je poprava, tvoj avto spet dela kak vurica. Hvala Bogi, torej vse vredi za Astro. Ja, motor dela kak vurica. Edino po poti domu sem ga malo butnula. Si vseeno za masažo? Kaj si ga butnula?